Kaj pomeni slava v Sloveniji? Kaj pomeni slava v Sloveniji? Slava v Sloveniji pomeni, da si vsaj enkrat na mesec v kakšnem rumenem cajtengu. Dobro, to je dobra definicija, fant. Ali pa da saj, kaj pa pomeni, rečemo to v garderobi, enkrat na mesec se zaljubiš lahko. Ne, kakšno fenic. To je tudi varianta. To imaš ti druge izkušnje, zdaj, dobro, to je bilo v starih časih. Za železno zaveso, pustimo to. Ne. V bistvu je tako, kot če gledamo te kolesarje, ne, moraš iti ven in potem rataš slaven, vsa čas. Ne. Kako delo glasbenika zaznamujejo družbena omrežja? Ustvarjajo neki dodaten pritisk ali so bolj orodje za pridobivanje novih oboževalcev? Ja, to je bolj vprašanje zate spet, ker je, ne sledim družbenim omrežjem. Prebral sem zelo zanimivo izjavo Paula McCartneyja, je rekel, hvala Bogu, da nismo štartali karijere v času družbenih omrežij, pa še pol gotov na kone to dosegel, ker smo, če bi štartali v času družbenih omrežij, ne. To že nekaj pove, ne. Poveda je, da so pomembne, po moje, no, mar stere druge stvari, razen muzike. Ne. Po eni strani pa, če je dobra muzika, pa jo zlasti med, najbrž med mlajšimi, ne, pa to lahko sfuraš. Še zmeri se mi zdi, da se sfura, res sfura. Tist, kar je na terenu, pustimo tist, kar je na televiziji, ki je ponovat nekaj tako, ker se sfura na druge načine ali pa radio, ne, kjer so druge spet tenzije, ampak tist, kar se sfura na koncertih, tist pa pomaga samo muzika, po moje. Ok, ampak ti recimo imaš Instagram, ne, pa Facebook? Instagram nimam. Facebook mi pa delajo, mislim, ekipa, mislim, mojih čisto okay. Zato, da imamo striktno za koncerte. Objavljene koncertov, pa zgodb z koncertov. In to je, in tudi nahodem gledati na moj, mislim, Facebook, ker niti nimam dostopa. Kot čas mi kažem pokaže, kaj. V bistvu, jaz ti tudi zavidam, da ste začeli v času pred družbenimi mreži. Mi smo v bistvu prisiljeni v to, da se konstantno reklamiramo prek svojih pageov, pa prek pageov od drugih bendov. In je prav pritisk v resnici, ti vzame tako kreativno energijo, veš, kaj razmišljaš bolj o tem, koliko boš posnel dober story za koncert, kakor, da boš napisal kakšen nov komad pred koncertom, ne. Glasba se je tako precej razvrednotila. Tist, kar je bilo v zraku, se je vedel, to se je po lokalih, se je to širil in vsi so šli pogledati, kaj se to dogaja. Mi smo imeli prvi koncert brez 18 plakatov na roke napisanih, pa je bilo, ne, 396 kart prodanih, polna moščanska telovadnica. Ja. Ker ljudi je nekaj zanimali, ne. In to se je vedel. Ne. Ta v bistvu primarna energija benda pa taka, to najbolj bistvena. Ne. In tista, ki potem odločala, kaj bodo šli ljudje poslušati in kaj ne. Okay. Je spet, ne. No, daj. Evo, to smo malo že. Koliko je na slovenski sceni seksa, drog in rock'n'rolla? Štarti ti iz tvojega okolja. V bistvu, kakor se gibljam z ljudmi iz scene, pa kakor se gibljam ljudi, ki niso v sceni, bi rekel, da na sceni je manj drog, kakor na nesceni. Se mi zdi, da so se droge zelo razširile v mainstream občestvo. Tako da alkohola nekaj je. To ne smemo zanikati. Seksa je pa tudi nekaj, no, mislim. Ampak se mi zdi, da je zelo v mejah normalno. Ni tistega hedonizma, kot je bil včasih. To ne, se tudi tako.
Tle še zmeri mislim, kar podobna zadeva. Ja. Bendi saj resni, praktično mi smo vadili. Nismo hodili niti tok ven, ampak smo v glavnem, ali mi smo bili tudi že v službah, ker smo vedeli, da moramo delati, če hočemo tudi igrati. To je bilo. In mi smo hodili vadeti in kakšen pir si že spil, ampak je bila muzika res tist primaren vibe. Ne? In dejansko so tudi prihajali punce, tudi v plec za vajo. In to je bilo, ni bilo zmeri seks, je bila tudi v bistvu prijateljstva, ljubezni, vse to, vse se to. In tega je bilo kar dost kostno. Bil sem na tej sceni rokerski mlajši in je zelo podobna zadeva. Praktično ni konzumentov niti drog in za razliko od visoke politike, ne, kjer se pa, oziroma tudi visokega menedžmenta, kjer pa koka kao eden od sistemov vladanja, ne, atributov in to je znano, ne, se to, če pogledaš v Ljubljanco, vsak je tog časa pogledal v Ljubljanco in rečeš, noben je iz muske ne spušča to v Ljubljanco. Ne. Torej, seks ja, droge ne. Pijača pogojno. Okay. Ampak res, pogojno je zato, ker moramo plivati dobro na mladino. Ok, kaj je glavni vir preživetja za glasbenika? Pri meni konkretno koncerti so v odspredju, ne, pri nas v Angliji za en koncert rečemo, moraš ti, en band moraš še 80 ljudi zraven plačati. Pri nas plačaš mogoče menedžerja. Bi drug so avtorske pravice, ker se pri nas že leta borimo, kar nekaj je uspel, eni so bolj zadovoljeni, manj. Jaz sem s svojim rejtingi čist zadovoljen zadnjih 30 let, tako da je to kar nekaj. Včas, kadar iščeš kakšnega sponzorja za ploščo, gotovo noš nič dub, ampak posled pa kakšen glasov pa hotel reklamo za TV in takrat ga treba pilt, kot se reče. Tako da... In se spet to zapele. Tako da ni tako slabo. Zmeri finomet več zanima. Ne da se glih Michelangelo, nisem arhitekt, niti kipar, niti slikar. Ampak ker že pišem tekste, pišem lahko še članke. In pišem lahko še knjige, če ne bi bil malo preveč len. Ne vem, kako se ti, kako je zdaj pri vas glede tega? Ja, mi smo vsi v bendu študenti še. No, ne, zaenkrat, sedi, ja. Tako da nimamo še rednih služb. Je glasba naš stranski prihodek ob študiju. V bistvu, ne vem, vse glasbenike je tako kar širok pojem, ne, imaš profesionalne, klasične glasbenike, ki itak živijo na plači oziroma so plačani po koncertih, ki jih zdaj očitno tudi ni, ne, ampak upam, da imajo vsaj tiste svoje redne plače iz od svojih delodajalcev. No, to, če si v rock'n'rollu, ne, naračunaj na državo, veš. Je glasba posel, koliko poslovneža mora biti v glasbeniku? Verjetno bi težko rekel, da smo lih poslovneži glasbeniki, ampak se mi zdi, da smo definitivno danes kar vrženi v to samo promocijo in samo prodajo, tako da na nek način poslujemo sami sabo. Ne vem, koliko je to sicer prav, ampak mislim, da je to tako danes. No. Po eni strani je seveda položaj v Sloveniji, ne, zaradi te naše mejhnosti, si omejen zaradi tega položaja. Ne. Po drugi strani mislim, da je pa vse so še zmeri, kakorkoli govorimo čas v kakšnih igrah, pa tak, so pogoji še zmeri bolj pošteni. Ja, zagotov. Ti boš v Sloveniji še zmeri dosti lažje, če narediš dobro muziko, jaz mislim, da lahko uspeš. Se strinjam. In da imaš toliko pozitivnih ljudi na raznih teh zadevah, da bodo to ugotovili. In publika pritiska in dejansko to najboljš, kar lahko delate. Z vsemi temi načini. In potem seveda
s komadi, ki jih naredite. To je tist vrhunc ustvarjanja. Ne? Ampak pri nas je seveda omejen zaslužek. Ne? Pri nas je lahko, tako kot v slovenski ligi, vsi v nogometu, rečemo, vsi strmijo, da grejo ven igrati. Ne? In grejo lahko in dobijo priložnosti. V Muski je to 100-krat težje. Mm. To je tako.